Pozdravljeni, tokrat v petem koraku, ne vem, v kateri oddaji, ne štejem več, ampak v petem koraku osebne transformacije, poti k notranjemu miru ali kakorkoli bi imenovali nekaj, kjer pravzaprav vzpostavljamo notranji mir. Namreč notranji mir ni nič drugega kot samo ravnovesje med vsemi deležniki, ki je v nas. Vseeno bom pa začel to oddajo z naslovom Ni še vsega konec, z mislijo Marka Aurelija, torej rimskega cesarja izpred 2000 let, ki pravi: Nihče te ne bo branil po nameri tvoje narave, nič te ne bo doletelo zoper namero vesoljne narave. Torej, pred 2000 leti govori: živi to, kar čutiš. Mi pa danes govorimo, kako smo odprta družba, kako živimo veliko bolj napredno, kot so naši predniki, ampak 2000 let je ta zapis star. Torej, kako velik korak smo v resnici naredili. Če pogledamo še nazaj, torej 2600 let, kaj pravijo celestinski zapisi, celestinske prerokbe, torej 2600 let nazaj. Ko ozavestiš vprašanje, ki je trenutno najpomembnejše, dobiš intuitivni napotek, kaj moraš storiti ali kam moraš iti. Dobiš namig o naslednjem koraku, vedno. Ne dobiš ga le tedaj, ko razmišljaš o napačnem vprašanju. Vidiš, problem v življenju ni v prejemanju odgovorov. Problem je v prepoznavanju trenutnih vprašanj. Ko jih prepoznaš, se odgovori vedno pojavijo. Torej, ponovno govori o tem, ko čutimo, ko pravzaprav živimo to, kar čutimo, potem smo svobodni. 2600 let nazaj. Če gremo pogledat še bolj nazaj, 3600 let, med Egipčane. Peta raven pravi: človek na višji stopnji razvoja. Torej, govorimo o stopnjah zavesti. Na tej stopnji človek naredi velik preskok v svoji zavesti. Svojo zavest je dvignil nad efektivni svet na raven vzroka. Vstopa na kvazalno raven in to moč izraža v svoji zavesti kot intuicijo. S pomočjo inteligence in duhovne moči lahko svoje izkušnje in znanje izrazi z besedami. Svojo intuicijo lahko izraži v umetnosti in pri tem ni omejen z dimenzijami. V glasbi kot skladatelj, v 2 dimenzijah kot slikar, v 3 dimenzijah kot kipar ali plesalec. Ljudje pravijo takšnim ljudem geniji. Oni skozi sebe izražajo 5 ravni zavesti: materialno, rastlinsko, živalsko, mentalno in kvazalno oziroma vzročno. Moj zapis, torej po dinamičnem modelu vodenja, 5. faza, Sirius Personal Transformation ali Sirius Personal Emancipation. Tukaj smo že dovolj močni, da lahko tudi gremo proti novemu cilju. Zavedamo se, da nismo rešili vseh problemov, temveč lahko nastanejo tudi drugi. Sedaj jih lahko hitro prepoznamo in odstranimo. Zavedamo se samega sebe kot celoto. Pomeni, da znamo poskrbeti zase. Kaj pa Maslow pravi s svojimi pri 5. potrebi? Kognitivne potrebe. Potrebe po znanju, razumevanju, raziskovanju, radovednosti. Torej zavest. Zelo podobno kot Egipčani pred 3600 leti. Če pogledamo skozi čakre, tukaj je pa modra barva, tako kot sem jaz oblečen. Ali če gledamo skozi svetlobo, torej je 5. raven modra, skozi grleno čakro ali energetsko točko se pojavijo ponavadi težave glava, oči, ušesa, obraz. Se pravi, težava je komuniciranje. Tukaj, v tej ravni,
nimamo moči ali pa zbiramo pogum, da bi nekaj povedali, kar čutimo, ampak ne moremo skomunicirati. Če pogledamo skozi mentalne korake, je pa 5. korak depresija, kjer se vprašamo, kaj je problem. Torej, skozi različne oči, različnih tisočletij ali pa stoletij, skozi različne oči različnih, če lahko rečemo, genijev skozi stoletja, vedno pridemo do istega rezultata. Nikoli se stvari ne zgodijo čez noč. Bližnjice niso nekaj naravnega. Vedno se mora nekaj zgoditi v obliki transformacije ali pa dozorevanja. Vse se zgodi v nekih stopnjah. Danes smo v 5. stopnji. Še 2 stopnji manjkata do končne dozorelosti. Ampak v resnici v tej fazi pravzaprav govorimo to, da smo dejansko ogromno stvari prepoznali, kaj so v nas. To se ne pomeni, če se še vedno znajdemo v skupini ljudi, ko jim ne moremo reči ne. Da ne bomo rekli ne. Ampak v tistem trenutku, ko nam bodo nekaj naročili, da naj naredimo ali pa nas prosili, pa vemo, da ne bomo zmogli, preden bomo odgovorili, prešteli do 3. Se pravi, vzeli si bomo čas za premislek. In v veliki verjetnosti bomo rekli ne. Tisti, ki so pa še močno čustveno ali avtoritetno vezani na nas, pa se zna zgoditi, da bomo še vedno rekli ja. In bomo to naredili. Zato, ker nismo še dovolj močni, nismo še do konca preplezali vseh teh naših čustvenih ovir. No, in če se vrnemo k naši telesni pripravljenosti, tukaj moramo biti že na vrhuncu. In zraven telesne pripravljenosti predvsem vključujemo intelekt. Se pravi, intenzivno moramo delati z našim intelektom, reševati križanke, nekaj, kar je kontra temu, kaj počnemo vsak dan. In ne smemo pozabiti na našo zabavo. Se pravi, vse, karkoli počnemo, nam mora biti zabavno. V vsem moramo uživati. Ni nujno, da mi rečemo tako, zdaj pa se v petki večer dobimo na nogometu in potem na pivo za prijatelji in to je naša zabava. Naj bo vaša zabava že, ko se zjutraj vstanete, ko si pripravljate zajtrk, ko se peljete v službo, ko ste v službi, ko greste nazaj ali karkoli počnete. V vsakem trenutku uživajte. In na ta način boste pravzaprav spodbujali to svoje občutke. In ko spodbujate svoje občutke, rastejo in rastejo in rastejo. In na ta način v bistvu pravzaprav spodbujate to, kar čutite. Začnete živeti to, kar ste vi pravzaprav v resnici. Niste še do konca, ampak ste na zelo, zelo dobri poti. Pri ženskah je to veliko bolj, ne? Ženske so na nek način veliko bolj čustvene od moških in ko se v njih čustva rodijo, in ni zidu in ni ovir, ki je one ne bi premagali. To seveda ne pomeni, da so v 5. ravni, ampak približno to hočem prikazati, da vkolikor razvijamo čustva, bodo pravzaprav čustva tista, ki bodo nas vodila naprej. V naravi je to približno tako, kot se pravi, če hočemo ugasniti požar, vržemo dinamit, zato da vzame kisik. Če hočemo nekaj razstreliti, pa ne moremo priti zraven, nalijemo not vodo, da raznese, ker lahko pride vse pore. Torej, o tem govorimo, da vedno pravzaprav poskušamo spodbujati notranje stvari, da delujejo navzven, ne da zunanje stvari delujejo navznoter. V 5. fazi pravzaprav mi že naše avtoritete, vse tiste, ki so nas v
v zgodnjem otroštvu dokaj potlačili, premagamo. Ali pa smo na poti zmage, nismo še pa zmagali. Teda, ko imate občutek, da pa zdaj pa ste že res na pravi poti, niste še na koncu, ne smete odnehati. Res še morate narediti tista 2 koraka, 6. in 7. Ampak potem, čez nekaj dni. Lep dan še naprej.